Lepo pozdravljeni v novi epizodi slovenskega fitness talk showa, kjer delimo na svete o treningih, prehrani, o osebni rasti tudi, ali pa nasplošno govorimo o rekreaciji oziroma karkoli pa še zraven, da smo fit ali pa vsaj dobre volje. Danes pa imamo eno prepovedano temo. ekstra pekoča zadeva, ki vse v resnici potihem zelo zanima. Nihče o tem ne govori preveč na glas, pa se pa takole vse posod dogaja po kakšnih fitnesih malo v ozadju, pa v kakih drugih športih tako vse malo potihem, pa tako naprej in tako nazaj v glavnem. Danes je tema steroidi in pri današnji temi mi bo pomagal moj današnji gost Tomaž Kok. Tomaž, živel. Dobar dan. Veš, kaj bom sam naredila? Tale mikrofonček boš imel malo bližji. Aha, okay. Takole. Ja, veš, tako, da imaš enih 10 centi. Zdravo, tako. Okay. Cool. Nisem ti prej na začetku povedal tega. On je rekel sam smer. Evo, Tomaž, preden začneva, preden se spustiva v tole pikantno temo, ja. Malo oseb najprej povej. Kdo si, iz kje si, kaj počneš v svojem življenju? Ok, preprosto. Zadnjih 10 let sem vpet v sam fitness oziroma bolj specifično v bodybuilding. Lahko malo bolj na glas govoriš. Ja. V osnovi pa od malega se ukvarjam športom. Uh-huh. Atletika je bila pač pri meni čista osnova za vse do 18. leta, dokler pač enostavno se ne preseliš v drug kraj. V mojem primeru iz Velenja v Ljubljano. Za sam študij. Uh-huh. Pol smo pa pač začeli v fitnessu, se v tej smeri najdli, ker enostavno pač opet v sam šport oziroma vse, kar je v zvezi s tem, me je vedno zanimalo. Tudi po televiziji bom spremljal vse oziroma sem res opet v večino športov, razen kakega sabljena, kegličkov in podobnih stvari. Ne. Kar je enostavno pač ja, poanta mojega načina treninga in vsega je tudi pristopa do vsega realno. Večina ljudi ima s tem težavo, zaradi tega, ker vsi pričakujejo neke klasične, iluzorne odgovore, kaj in kako, pa ne govoriva zdaj še tukaj niti o prepovedanih sredstvih, govoriva na splošno o vseh stvareh. Ja, tako je. In mogoče realnost je za koga kdaj preveč. Se strinjam. Imam tudi dosti specifične ljudi, ki lahko delajo z mano, zaradi tega, ker verjetno nisem ena tistih variant, ki bo za vsak dan rekel, bravo, to zmoreš in pravim, zato obstajajo vsi drugi oziroma imaš trenere, ki so na ta način. Jaz pa zahtevam neko tisto disciplino oziroma včasih čustev niso lih upeta. In tudi, ko razlagam strankam, se verjetno že na začetku lahko hiter razidemo, zaradi tega, ker ne sprejmejo načina, ki ga jaz sam imam. Pa to ni nesramen način, samo za nekoga pač... Ampak je to real life mogoče, no? Real life, ki pa pač v današnjem svetu mogoče ni več tako real. Ja. Ni več tako dobro sprejet, ne, kakor bi mogoče... zaradi tega, kar, ker ti samo dobro, oziroma samo dobri feedbacki so sprejeti, samo tisto, kar je politično korektno. Točno vem, točno to, ja. Vse te stvari. Vem točno, o čem govoriš, ja. In zato prav. Pač sem rekel, vse en bi rad, ne se pove o tej stvari še kaj več, vsi govorijo, vsi, in, bom rekel, tematika je v bistvu bolj popularna, kot ker drugje. Se strinjam. Ampak po drugi strani še zmeraj taka, ne, vsi imamo uno, ja, prepovedano, ne vem, ilegalna, ne vem, droga ali kakorkoli. Ja, dejansko se klasificira kot drogo. Tako je. Pač in tudi, če gledamo črni trg, vsa stvar, ki v zadi stoji, ja, logično, ne boš razlagal, ne boš še v tem. Po drugi strani pa lahko po, ne vem, pogledaš po internetu vse stvari, vsi že govorijo o tem, samo pač tudi sam Balkan, že v osnovi, če gledamo, je veliko bolj sproščen. Tudi sama vzhodna Evropa, če gledamo Poljska, Češka, imajo normalno v zvezi s tem govor, ker ne govorimo o svetovanju, ne govorimo o čemerkoli, govorimo o izobraževanju. Tako, in tako, ja. Zakaj ne bi predstavili vseh strani na tak način, kot so, ki se v osnovi v praksi? Moj glavni namen današnji je ravno to.
Ne? Zaradi tega sem te povabil v oddajo, zato da v bistvu se o tem govori na glas, ampak krati izobražuje, ne? Seveda, tako. Ne pa prodaja ali pa karkoli okoli tega. Karkoli je do zdaj obstajalo na sceni, plusi, minusi, oh in sploh, forumi, gar dol, ampak da se začnemo malo pogovarjati okoli tega na glas, ampak na ta prav način. Tako da bi mogoče za začetek, da čist razjasniva, čist basic zadevo, kaj so steroidi. Ok, če govoriva specifično o steroidih, če prav recimo pojem prepovedana sredstva je potem še dosti širši. Si predstavljam. Greva ločiti nekje na kortikosteroide in androgene. Okay. Kortiko so tisti, ki dejansko so uporabljeni v zdravstvu, v večini primerov, da ustavijo vnetja oziroma da imunski sistem prisilijo v to, da malo ugasne oziroma se ne odzove na določene stvari. In to je tisto, ko, ne vem, si predstavljaš, Dr. House je lih v vsaki epizodi rekel, dejte mu steroide. Ja, ne si predstavlja, da so to stvari, ki jih dajemo oziroma dajejo sebe ljudje v samem športnem performansu in so v bistvu zdravstvenega namena. Okay. Potem imamo pa tukaj androgene, ki so pa pač dejansko za športni performance, oziroma govoriva o samem testosteronu, ki je v bistvu sintetiziran iz človeškega telesa, ampak ja, za sabo lahko prinese ogromno drugih stvari, ker še vedno treba vedeti, da se igramo z vsemi hormoni in človeškim mehanizmom, ki je neverjetno kompleksen in pameten. In enostavno ne moreš, se pravi, gre za umetno sintetiziran moški hormon testosteron, a ne? Kar se tega androgenega, androgenih steroidov tiče. Tako, ne? To so pa pač efekti, ki govoriva potem o dejansko mišični rasti, sintezi beljakovin, vseh zadevah, ki dejansko vplivajo potem na performance regeneracijo. Pa še vedno govoriva v osnovi, je stvar bila izumljena zato, da se zdravi pomankanje teh stvari. Če rečeva, verjetno v populaciji, govorimo sploh v sodobnem svetu, že v hudem pomankanju testosterona, že pri mladostnikih. Okay. Zakaj se to dogaja, lahko mirno rečemo, od načina življenja do prehrane, ki je dejansko veliko slabše kvalitete, kot je bila včasih, do vseh umetnih stvari, ki prihajajo zraven in enostavno pač mladostnik se ne bo razvil niti do te mere, da bi lahko spotencira svoj maksimalni potencial. Naravnega testosterona. In kaj bi, če te mogoče prekinem za sekundo, kaj bi dejansko svetoval oziroma kaj bi mogli spremeniti, da bi to bilo bolj ta naravna proizvodna testosterona oziroma konkretno zdaj, kot v hrani, kaj manjka pa noter, da bi to bilo bolj? V hrani, v osnovi bova rekla bolj osiromašeno oziroma že ljudje so se začeli prehranjevati drugače. Če gledam našo generacijo 15 let, 20 let nazaj, smo mi jedli hrano. Okay. Bomboni so bili, čokolade določene so bile, tukaj se je počasi zaključvalo. Nismo še poznali ogromno stvari, ki nadomeščajo obroke, od umetnih sladil, do kjer se vse že v bistvu na ta način naredi okus. Vemo pa tudi, da dejansko mladina je veliko manj v zuni. Ja. Veliko manj športa je, v osnovi govorimo o razvoju tudi s temi stvarmi, kot so športne aktivnosti. Manjka tega gibanja tudi. Ogromno. In pač biti doma, sedeti, nešportno aktiven, v zadju pač vema, bo vedno vrečka čipsa, bombonov oziroma energy drinkov na polno. Spalni cikli so uničeni po vrčini in ja, lahko rečeva, da že od nekje 10. leta naprej verjetno se začenja ta slabši razvoj v hormonskem smislu. Čist realno. Ni nujno za vse, ampak če na splošno vzajmemo, statistično gledano mogoče boljše, pa do slabško, kar je bilo. Če opazujemo dejansko populacijo, pa ne bo jasno, da danes nočem nikoga užaliti. Ja. Hitro se najde disclaimer. Lahko. Itak, zelo taka tematika. Kjer se hitro lahko kdo najde, pa sploh ne bom mislil. Pa ni temo na meni, itak, sigurno. Dejansko, pač govoriva o stvareh, ki so vidne, ki pač spet sva pri realnosti. Tako. Tako je, zakaj se ne bi spremenilo na boljše, če se lahko. In ja, pač samo to je, da če bi delali to, kar smo mi 15-20 let nazaj, verjetno ne bi bilo takih težav. In potem pač, če rečeva, degenerativne bolezni, ki se pojavijo že pri nekaterih pri 25-30, ko bi moglo biti človeško telo še
Uh-huh. Zelo dobro sposobno prenašati v stres in vse definitivno, stvari. Definitivno. Prihaja že do stvari, kot so depresije in tak naprej, kar je pa dejansko povezano s tem. Depresija... Tudi če, ne vem, dava splošen primer, gremo na bazen, gremo na morje. Uh-huh. 10-15 let nazaj nisi videl tega, kar vidiš zdaj. Ko je žalostno, ne vem, 12-13 letna punca, 15 letna punca dejansko celulitasta, otroci, tudi fantje, dejansko predebeli za svojo starost. Ja, to in statistično gledano to... Procentualno je tega veliko se več. Se že približujem onim ameriškim statistikam že, kar grozljivo. Če rečeva nekje do 20. leta bi vsaj pri puncah, pustiva spet genetsko, kak je, bi pri večini moglo biti, da ne bi videl še ravno, ne vem, debele oziroma celulitaste, tak pa dejansko vidiš, da stvar ni ok. Žal. Pač... Je tak jasen zunani pokazatelj, ne? Je. Tukaj govoriva v izgledu, pa bodo rekel, ja, spet so pri tistem. Lej, celulit, obilnost, pa je spremljivo, pa ni. Za moje pojme je nek pokazatelj zdravega. Še vedno pa ne. Lahko nekdo zgleda super, pa pač veva, da se v notranjosti lahko dogaja marsikaj. Ampak splošno iz tega vidika, da je pač zdaj situacija slabša, ja, zagotovo. Je pa tukaj pač, bom rekel, malo pogojeno vse skupaj s tem, da verjetno ena delikatna stvar nekim javnim institucijam mogoče niti ni v interesu, da bo imel zdravo populacijo. Ker so v ozadju spet stare stvari. Tle pa iskreno poznam, sem delal malo v, v zdravstvu, tako da pustva to temo, pa se, ne, ker je tle je... Vem, hitro, pač to je sem spet... mislil, da imava mi dva danes pikantno zdaj, pa v resnici zdaj spomnil še na eno, ki je še malo bolj. Ja, ampak... Za kdaj drugič. V glavnem, veš, kaj me zanima? Steroidi. Ja. Androgeni, te. Ja. Bum, bum. Jaz bom zdaj tako rekel, jaz se res na te stvari ne spoznam, res nisem, priznam, itak, ne, vsi smo to malo googlali, malo gor dol, v resnici nisem nikoli nič kaj iz tega pametnega ven razbral, ali steroidi sami po sebi gradijo mišično maso, se pravi to, ne vem, vzameš ali se špikneš ali karkoli že narediš, ne vem, ali je v bistvu bolj na tej strani, da si... boljši pa regeneraciji pol, imaš boljšo moč, pa hkrati iz tega pol ven pride boljši, boljši napredek, če tako rečem, ali dejansko sami po sebi gradijo mišično maso? Ne, pač v nobenem primeru sami po sebi ne bojo. Tudi, bom jaz rekel, prvi predpogoj. Ker vzameš in uno se zgodi. Ja, se ljudje razmišljajo na ta način. Mislim, vidijo vizualno nekoga, ki pač izstopa. Prva veva, da bo, pa če postiva že tisto stvar, da rečejo na proteinih, kjer smo že itak predelali že mnogokrat, ta je pa našpikan. Tako. Ok, pač verjamem, neznanje ljudi ne moreš obsojati v nobenem primeru. Vsaka ima malo preveč mišične mase, malo lepo zgleda, je mogoče že našpikan. To je zdaj bolano. Kar, seveda bo pa pač to po večini govorila populacija, ki v športu mogoče niti dobro upeta ni bila. Stvar je taka, govorimo o boljši sintezi beljakovin. To je prva stvar, ki bo dejansko pospešila in regeneracijo in obnovo tkiva v tem smislu, da bo dejansko raslo. Okay. Hipertrofija sama po sebi, ko govoriva o rasti, ima nekje naravni potencial oziroma mejo. Ovojnica, ki je okoli, vse skupaj, pač telo bo pri vsakem drugač, genetskih predipozicij je ogromno, eni bojo pač ja, tudi naravno, neverjetno, se to bom rekel, že pri takih vidiš, da so genetiki in ni nujno, da sploh bo kaj uporabil. Ampak ja, pač stvar ni nikakor taka. Vzameš, rasteš, to je super, fajn in nič več ne boš delal. Kvečem boš še bolj mogel garati, še bolj paziti na stvari, oziroma jaz rekel, če niti nimaš teh stvari urejenih, da imaš delovno etiko na 100% and more, why doing it? Zakaj bi sploh, ne? Bedarija. Ja, točno to. Dej, probi najprej izkoristiti svoj naravni potencial, če pa se ostaviš pri, ne vem, malo bolj težkem dihanju, oziroma, ko si rečeš, malo je težko, why?
več kode bo na koncu na dolgi rok z vsemi stranskimi efekti, ki bojo prišli, kot da boš ti za tisti mesec, dva, mogoče se počutil je malo večjega, kak bi rekli, no. Nikakor sami po sebi. Pač to je ena najbolj zgrešenih teorij, kar jih je. Ok. Preprosto. Razmišljam tako, ne. Verjetno v zadju obstaja mogoče kakšna, ok, pustimo zdaj psihologijo ali pa na splošno kakšne profile. Kakšen je, bi rekel, tipičen uporabnik steroidov? V smislu, je glavni razlog jemanja steroidov sam lepota, ali so to tudi performance, hitrost, više, hitreje, močneje? V bistvu sva lahko pri tistem, da razdeliva nekje na 50-50. 50% je popolnoma takih, ki jih izključno delajo za vizualizacijo in za to, da impresirajo okolje. Ja, posla psihologija v zadnji so druge mislim, stvari. Mislim, ja, hotel sem tle napletet, ne, iskanje pozornosti, tako, pojavnost, ne, pač sej, večji, močnejši. Če delaš ne. Izključno zaradi same vizualizacije, bova govorila o tem. Okay. Če delam nekdo za vrhunski rezultat, kar bo pač govorila o vrhunskem športu, oziroma na splošno sistematično, govoriva pa, da je, ja, v izboljšanju performansa, v izboljšanju tega, da bo regenerativno prišel čez tistih 6-7 treningov po 3-4 ure na teden, na dan, sploh čez. V realnosti, dokler si nekje do 20. leta pa vse štima, bo še na ta način tudi šlo. Vsak, ko je prišel do 30-ga, začne hitro ugotavljati, kaka je regeneracija že takrat. Da ni več koliko več spanja je potrebnega, da to ne gre več. Vsak dan se zbudiš drži, in si ti svež in lahko poletiš na nov trening. Tako. Pač to, so, to, to je neka realno. Zato pa jaz pravim, da mi je kdaj smešno kot 20-letnik, pa tukaj spet nočem diskreditirati, ker ja, lahko obstaja z ogromno znanja. Ampak praktični del oziroma praktična izkušnja ti šele kasneje pove, kaj ti res pomeni slabša regeneracija oziroma neka starost. Jaz pred 20-ih lahko isto rečem. Pameten, najbolj pa kaj, pa se lahka, pa um, pa tret. To smo vsi dali skozi, ja. Prideš do neke faze. Starosti, gotoviš, da to ne gre. Nisto se je zgodilo, ne vem, pri tekmovalcih, ko sem jih pripravljal. 22, 23, vse je še šibalo, ko sem mu rekel, pa veš, pa to mečken zmanjši, s časom, pa manj kardija, pa, ne, meni vse šiba, meni vse super, zdaj je pač 27, ugotavlja popolnoma enako stvar, pač, moraš se začeti drugače poslušati, ni več samo z glavo čez zid. Sam glih, tam so verjetno te kritična obdobja, ne, ker vsi tam po 20. letu verjetno fantje začnemo, če se bolj mogoče danes na fante osredotočimo, ker se mi zdi, da je bolj taka populacija za te zadeve, ne. Se mi zdi, da ja, takrat nam začne to malo špilati, ne. Gledamo tudi na ta zunanji vidik, ne. Hočemo zelo hiter, zelo velik, verjetno. In razmišljanje, ki ga imamo, takrat tudi slučajno ni... Kaj bo. Ja, kaj bo, ne. Se ne, mislim, noben ne študira vnaprej, kaj bo, kaj, karkol, ne. Ampak ne, zakaj tist... bi se, ja. Men se ne more nič zgoditi. Ja, si vemo, ja, da imamo ja. Ta God... Sky is the limit, we can do this. Cel svet je naš. Poleg tega imaš pa še zdaj še toliko bolj izpostavljeno, ker imaš iz vseh koncev in krajev, da nekaj se da, da vedno lahko vsak zmore to un tret, da se to naredi, to zadi, ne vem, sledi nekomu, ki mu je idol, ta idol logično ne bo razlagal vseh stvarih, ki so, točno, in reče, jaz lahko to najsem. Čez vse, kar je tudi on sam šel, ne, ne bo razlagal. Ne, tako, ampak... oziroma, če razlaga, ima verjetno spet zelo specifično publiko in nikakor ne bo en tistih, ki bo pa nekje na vrhu popularnosti, ker žal popularnost z referenco ni premo sorazmerna. Ja, ampak v resnici tako se pa kaže v praksi, ne? Se pravi, fantje gledamo, tisti, ki so tako najbolj, ne, ki imajo zdaj Instagram, socialno mrežo in te stvari, ne, ki ima, ne vem, 100.000 followerjev. Ej, čist preprost primer, rečeva, se usmeriva v bodybuildingu, to je, če že greva na vizualizacijo, Kai Greene, Jay Cutler, potem imamo pač zdaj Fiziga, Bandeja, Terry, vsi, ki so top, ok, zdaj Fizik, recimo, deva biti bolj tam. Ne povejo vam, zakaj, kako,
bojo neki po ovinkih, tako da ne bo vse skupaj predstavljeno kot čista iluzija, ko vemo, kak je bil Ulysses in podobni, ki zdaj recimo nikjer več niti ne vidiš toliko, ko se je končala zgodba Maselmanije. Črn, ne, ki ima dolge lase. Ja, super estetika, naj še vedno poklon iz tega vidika, ampak pač so zavajanje, da govoriš pa, ne vem, 15-letniku, jemljem kreatin, jemljem to, zakaj mu počneš, oziroma daješ v glavo, da on lahko pride do popolnoma istega. Ne gre, ne. Žal, sam ta izkrivljena slika je. Tako, pa še plus čas, časovna komponenta, se pravi, to ni iz danes na jutri, boš malo tega onga tretjega kreatina, beljakovin, malo hrano poštimaš, pa je to kar v enem letu. To je konsistenca, ki traja, traja in zakaj recimo reče vas o 30 plus kvalitetni, najboljši, pač mišica mora priti do neke zgaranosti, tako. Vse, kar je neki na hiter, dejansko vidiš, da tudi same kvalitete na, v tem primeru je manj. Prej smo se dotaknili še tudi malo teh atletov oziroma zakaj više, hitreje, močneje, kar sem omenil, ne? Mogoče bolj eksplozivno in vse te stvari, ki nekemu atletu pridejo zelo prav pri tekmovanju pa na konc, ne? Se pravi, da je boljši, da dosega večja mesta. Koliko dejansko ta zadeva lahko pomaga? A je to ful razlika, ali, je to, ali so to minimalne stvari, zdaj, ker zdaj v vrhunskem športu verjetno so že tako čisto res minimalne razlike. Ja, treba je tudi pač tam, tam je sistematizacija že tega, da pač, bom rekel, se doping kontrolam nekak izogne in pride čez. Usain Bolt mi prvi pade na pamet, če sva že v atletiki. Demo nehat, mislim, oziroma to je spet moje mnenje, verjeti, da lahko na njegov jamajški krompir pač govorimo o tem. Je idealen genetske predispozicije, ročica gibanja in vsega je pač pri njemu univerzalna. Ampak spet, nekje je že, mislim, da Fuentes rekel takrat 20, ko je sodeloval z, ko so ga dobili, v bistvu je bil eden glavnih, ki je sodeloval in v, z Marion Jones in z vsemi in je rekel, v finalu ni čistega atleta. Pač, kolikor v bistvu te ljudi nekako rečemo, so kriminalci in tak naprej, so pomagali do tega, so mogoče vse naj, najbolj iskrenih v zvezi s tem, ker je pač bil zraven. Zdaj, nekateri si bojo dali pač čez oči, da tega ne slišijo in ne vidijo in to je to. Zdaj pa, če se usmerjava na to, koliko pomaga. Primer je Lance Armstrong, en najbolj razopitih primerov v tem smislu. On, njegove knjige so v zuni, tudi Hamilton, ta njegov kolega, ki ga je dejansko izdal in začel za temi stvarmi, takrat, ko so bili skupaj. Knjiga je napisana, ne govorim nič, kar ne bi bilo v bistvu videno oziroma prebrano. Genetsko on ni bil dober kolesar, njegov VO2 max, torej kisik, ki ga je pač spravila v sebi in pljučna kapaciteta, je bila poprečna. Z isto sestavino, z istim načinom, je on dobesedno preskočil vso konkurenco. Kaj smo pol pogotovila? Pač receptori oziroma ves mehanizem, ki je, pri njemu je deloval toliko bolj responding na vse skupaj. In koliko pri komu pomaga, sva spet tam. Zagotovo bom pa rekel, ja, pač regeneracijska stvar bom jaz dal vedno primarno. Ne toliko, ker z regeneracijo boš ti izboljšal moč, eksplozivnost in vse skupaj. Brez tega pač ne gre in tu je glavna stvar. Koliko pomaga? Ja, pač zagotovo lahko zelo, zelo, zelo velik pri nekomu, ne? Sploh kole, spet je od specifike športa dosti odvisno. Pa posameznika tudi. Nekdo, ko kopje meče, realno, pač ne bo rabo, ne vem kaj. Če govoriva tukaj v naravni moči, kot imaš tudi powerlifterje in tudi poznam primer strongmana, ki dejansko ne sme uporabljati zaradi tega, ker mu ustvarja prevelike pampe oziroma težavo. Kar pomeni, da je njegova naravna surova moč že taka in mu je, to povzročilo kvečemu težavo. Spet nikoli ni sam da bi good, pa nekdo good. Obratno ne, študiral, recimo jaz ratam strongman, pa zdaj zaradi tega, da pridem do tja, uporabljam vse sorte. Poprečen boš. Ne? Pač ne boš, nikoli ne boš še vedno na vrhunski ravni. Zato, in, ker, in pol, ker ne bom na vrhunski ravni, ker bom nesrečen, bom sam še več in bom pretiraval. In bo pa verjetno tak down čez nekaj časa, da boš naenkrat. Ne boš verjetno niti športnik, ki je podzemlo. Več.
Pod zemljo mogoče niti ne, se boš pa verjetno par let ukvarjal z zdravstvenimi težavami. Ja, ne. To je pa preprosto in tukaj ni kaj zaskrivati. Bova še do teh zdravstvenih težav prišla, bi te mogoče še vprašal, preden prideva do vseh teh drugih zapletov, ki se zraven zgodijo lahko. Kakšno je pa kaj stanje pri nas v Sloveniji, koliko je to kaj razširjeno? Imaš kaj upogleda? Zdaj, realno sva lahko, pač razširjeno je. Uh-huh. Žal, oziroma tako bom rekel, jaz, če rečem že sam fitness, ja, pač rekreativnih userjev, oziroma jaz rečem abuser, zato, ker nekaj je using, nekaj je abusing. To pomeni, uporabljaš dejansko, ker nekaj veš, zakaj uporabljaš. Nekje pa abusing, kjer ljudje nekaj uporabijo ravno zaradi ciljev, o kateri sva jih prej govorila. To pomeni sam nekaj na hiter, uh-huh. ker mu je kolega pač tako predlagal in ker je to, a ne. Uh-huh. Žal preveč. Pač preprosto preveč, zaradi tega, ker na koncu, ko vidiš, da delovne etike ni, pa gre... Sistem želijo pomagati pol, ne? Ja, pač pa ne vem, gre čez trening z mano, bom rekel, ja, noge, ki so pač itak največji psihični preizkus in fizični, o samem mm-hmm. govoriva o hipertrofiji mm-hmm. in tem, pa niti treninga čez ne pride. Če po petih, šestih serijah prideva do tega, da boš verjetno mogel na WC, pa da mi rečeš, ne morem več, you have a long way ahead. Točno da to. Boš sploh razmišljal še o kaj v stvezi. Da mi rečeš, ne vem, da vprašam, koliko beljakovin poješ, ja ne vem, pač čez dan, ne, trikrat, štirikrat meso, you're a long way, spet sva tam. Ne? Ja, imaš še veliko naravnih poti. In ogromno je teh short-term userjev, ki mm-hmm. bojo za poletje in za to, da bo pač, ja, to pa je tist stereotip, ki velja, pač. Za poletje, za tist moment naredili vse, da dobro izgledajo, kaj se pa potem zgodi, bo pa še malo kasneje tudi govorila. Preveč. Preveč, ja. Ne. Zdaj, po raziskavah v končni fazi uh-huh. so tudi prišli do tega, če rečeva Amerika, in kjer se mogoče celo kdo malo bolj odkrito o tem pogovarja, okay. so nekje na 30-40% rednih userjev. To pomeni tistih, ki so non-stop. Kaj šele? Vse ostalo. Pač. Je to... Govorijo pa o fitness populaciji tukaj uh-huh, v tem primeru, uh-huh, pač, uh-huh. da ne bo narobe razumljeno kot splošna populacija. Ja, ja. Enkrat sem sicer prebral tudi, da pri rekreativcih v drugih športih, ne sam fitness, ne, je tudi zelo odkole. Enkrat sem že z enim, ne vem, s kom malo načel to debato, da tudi pri maratonih, slovenskih maratonih, telih rekreativcev, ne, ki se čisto rekreativno ukvarjajo s to zadevo, niso nič kaj, nimajo nekih drugih ciljev, ambicij mogoče, pa maraton je precej... Franja je en tistih kolesarskih, uh-huh. ki bi verjetno ugotovili, da je tega ogromno. Marsikaj, ne. Zdaj, ne bova zamenjala samih steroidov za tem, kar tam pride zraven, uh-huh. ker je vse en pač nekomu sam testosteron uh-huh. na tisti 100 km oziroma več turi ne bo niti kaj dosti pomagal. Uh-huh. Tukaj so popolnoma druge stvari, ki zaradi samega prenosa kisika in teh zadev. Ampak ja, za nek kratek rezultat bo večina teh rekreativcev, ker mu je pa on rekel, da je pa tako, pa bo kar sam pač nekaj probal. Uh-huh. Zdaj, kaj pa... Jaz pravim, zdravstveno stanje vsakega posameznika bi se mogel vsak preverjati. Pač. Uh-huh, uh-huh. Če ne veš, kaj se dogaja že prej s tabo, uh-huh. se igrati s tem, pač ja. A gre lahko pri steroidih tudi za zasvojenost? Ja. Bova rekla tak... To je tak dvojno vprašanje, sicer ja, moje. V sami teoriji fizične zasvojitve uh-huh. ni. To me zanima, ja. Same fizične zasvojitve, kot da bi rekla, da bo to odvajalna faza kot pri heroinu, mm-hmm. v vseh stalih trdih drogah, ne bo je. Pač ne boš se penil, tresel v švicu, ne boš... Ni teh ne. Fizičnih odzivov telesa. V končni fazi pa, pač, ko imaš pa psihološko zasvojenost, mm-hmm. sva pa mogoče skoraj na istem. Prineslo bo za sabo zelo podoben rezultat, mogoče ne toliko v fizičnem ekstremu, da bo okolica dejansko opazila, da je s tabo nekih hudo narobe, uh-huh.
ampak v smislu psihološkega in teh zadev pa ja, pač psihološka zasvojenost tudi. In to je v bistvu navezano tist, kar sem prej rekel, 30-40% jih je rednih uporabnikov ravno zaradi tega, ker enostavno brez ne želijo biti ali ne morejo biti. Zakaj, kako... Ene znanstvene študije in znanstveniki v bistvu jemanje steroidov enačijo z obratno anoreksijo, z temi long-term useri, ne? Se pravi, da v resnici gre za psihološko motnjo, ne? Psihiatrično motnjo mogoče, ne? Celo, da enostavno človek sam sabo nekih stvari nima razčiščenih, zunanja, samozavest, ne vem, vse te stvari, ne? Je kaj na tem? Mislim, tako. Spet sva, je na tem. Ja. Zagotovo je nekaj na tem. Tudi, če rečem, ljudi, ki se poznajo oziroma so tudi razlagali v teh stvareh, pa govoriva res o izkušenih uporabnikih, vsak bo rekel, da prihaja do tega psihološkega padca. Pač, če si iskren, bo ti iskren tudi sam sabo. Če ne boš sam sabo iskren, da se ti slabše počutiš, kar je logično, zaradi tega, ker iz nekega nadstandarda, ki si ga umetno ponudil, prideš nazaj na realnost, ki je verjetno še slabša, kot si jo dejansko imel, zaradi tega, ker si celoten sistem rahlo uničil. Ja, seveda, pač pripelje. In glavne stvari, ki so v zadi, so depresija in te prikrite depresije. Ja, je povezano. Spet pa, bom rekel, obstajajo pa ljudje, ko enostavno tega ne bojo občutili. Vedno mava izjeme, vedno bo nekdo izstopal. Definitivno. Iz tistega tudi to, da ne vem, od stranskih efektov enkrat v življenju ne bo tega občutil, ampak ponavljam, ne se med za tega, ker teh ni. Oziroma, če so redki, ne upati, da si nekdo izmed njih in zreči. Jaz bom, tako sva rekla pri 20-ih, jaz sem zagotovo kaj takega. Ne, nisi. Nisi, ne? Nisi. Kje po tvoje, fantje, najbolj pridemo do teh informacij o steroidih? Kje se to najbolj pogosto debatira, klasika, pogovarja? Pač najprej ali boš googlal. Trenerih, tkole, kaj, ali kdo ima te informacije? Kje jih zberemo? Najprej boš googlal. Okay. Mislim, da vsak. Ja. Kaj pa je problem napisati? Steroids. Steroid. Bam. In zmeče ven. Na koncu ljudje klikajo, pa če rečeva, ja, klikajo forume. Super, klikaš forume, kjer so uporabniki od 20 do 60, vsak za svojo izkušnjo, svojim znanjem, za svojim prepričanjem. In misliš, tle ti ne vidiš sicer v zadju, kdo je to pisal in tako, kako znanje ima, izkušnje. Na koncu ti 20-letnik predava v šestih različnih substancah, da to noben problem ni, da on je zdrav. Se vidimo čez 10 let. Točno to. V tem je problem. Tukaj je problem. Pol mava pa pač, ja, big guy in the gym. Okay. Vedno bo referenca za to, da ti bo povedal, okay, kaj bo povedal, kako ti bo povedal, kaj ima on v bistvu v svoji glavi, zato da bo pač še na svoji koristi, je pa druga stvar. Spet, kredibilnih informacij je zelo malo. Ker velikrat tako slišim, tudi sam recimo sem že v bistvu dobil, ne, kolega od kolega je rekel, ne, da je to lahko zrihta, pa to dobi, pa je to neki. In to je, se mi zdi, najslabša verzija, ki obstaja. Je. Ne? Je, pač zaradi tega, ker mu je rekel samo eno ali dva stavka, on bo naprej spremenil še mečken v tistem stavku, kot govorimo o telefončku, tretji, četrti v riži, sliši sam še dober je. Ne, ni. Pač, a sploh veš, zakaj se gre? Pač, če rečeva tudi, ko se srečujem s tem in mi kdo reče, sem to pa to pa to. Kaj? Zakaj? Kolik? Ma ne vem, pač to, ko mi je rekel. Vse to. Pa se zavedaš, da ti nis, mislim... Ker nekdo tam nekdo nekaj reče o neki stvari, ki je v bistvu zelo, zelo, zelo pomembna. Sej, zdravnik ne, tudi ne bo kar rekel, ja, dajmo to kar takole od oka nekaj. Ne. Upošteval bo in tvojo trenutno krvno sliko in tvojo trenutno kilažo in vso tvoje prejšnjo zdravstveno stanje, zato da bo sploh nekaj. Tukaj gre pa vse kar, ko slepe miši v tunel, pa če bo, ok, bo. A ne? Zdaj, tri miške od 100 bojo prišle ven, ostalih 97 pa nekje zgubilo.
Meni je to žalostno in zaradi tega pač sem rekel, deva mogoče govoriti o tem, da če reče nekdo, vse je super, meni nič ni, ne velja isto za tebe. Poštudiraj malo naprej, sej verjamem, vsi si želimo, to je pač v naših glavah, pa lahko reče tudi, bom rekel, bolj popolnjena ženska ali moški, lahko reče, jaz sem zadovoljen v svojem telesu. Za moje pojme, nišče od nas nikoli ni toliko zadovoljen v svojem telesu, da ne bi nekaj spremenil. Prideš do nečesa, bi spremenil, pa to ni samo z bodybuildingom in fitnessom samim povezanom, splošno. Enak in nikoli nič ni delala, se pogleda v gledalo in isto reče. In tip enako, joj, sem videl, da bi imel malo večjo roko. Nišče ni zadovoljen. Pa tudi malo je to sezonsko pogojeno, ne? Se pravi, tam pred poletjem so take informacije v zoni. Ne? Ko se skrijemo, je vsakmo vse. Pač točno to. Pokrit si in to točno je to. Ko pride do vizualizacije, smo pa pač ljudje, kar smo. Ne? To je ena tistih stvari, ko si jo pač treba priznati. Ker veš kaj jaz opazim, pa takole, ko pridejo z dopusta, ne, ko tam pa iz plaže, ne, pa se pa malo zasekirajo tam, ne, in ok, zdaj to sezono, zdaj pa gremo, ne, zdaj od septembra dalje, zdaj pa... Pa gremo spet z glavo, pali. Z glavo navzdol, ja. Tudi če ne vidiš, a je voda v bazenu. Tako, ker do naslednjega junija je pa treba zdaj pa narediti, ne, zdaj ja. Pa konc, zdaj pa vrak vzel šalo in... Ajmo. Zdaj, iz takega bo ven prišlo verjetno lik 10% tistih, ki se bojo držali tega. Vse sva isto pri novoletnih za obljubah. Ja, vse to je, pač, klasika. Zdaj bomo štartali, pa se imam še en teden časa. Zdaj bomo štartali, imam še dva tedna časa. Pa smo pa maja, pa tudi če rečem, ko delam v trgovini s prehranskimi dopolnili, klasika je pač, april, maj. Bam, bam, dej mi nekaj, da tukaj le skušam. Meni je pač tudi tam, kjer delam, pa v osnovi bomo rekli, bi... Mogo biti včasih bolj prodajalec. Pa rečem, deva mi dva to, malo bolj kompleksno. Ne kar arsenal 15 stvari, tu če govoriva o popolnoma BCA-jkah in teh stvari. Osnova, uredi, to pa to pa to, pa pridi potem čez pa mesec, dva, bova, vse se bo uredilo. Sam pač ne pričakuj pa, da boš, če si takšen, izgubil tukaj mečkeno. V bistvu ti delal si take... Delal si pa 20 let, ja. 20 let nekaj vse narobe. Ja. Ti si take sorte prodajalca pol, ne, kaj dejansko hočeš pomagati, ne, in mogoče včasih bo kdo to narobe vzel, ne, kam je on tam govori, pa teži, pa nekaj ono, dej mi tiste tablete, fat burner, pa je to to, ne. Ja, se na koncu prideš mogoče do tega, ko 10 minut, 15 nekomu razlagaš in vidiš, da on ne želi slišati tega. Ne ceni te informacije, ne, pač zastojne informacije že po, praktično. Tok leti zelo... dejansko znam prebrati in rečem, ja, super, lej, pa si pršu, cap, cap. Pa je to to, ne. To to. Deva se vrniti nazaj k tem našim ja. Steroidom. V resnici to na črnem trgu prodaja. Ne? Mislim, to ni neka taka stvar, ki greš po njo v lekarno. Ne? To se a, še vedno šverca, pride, to se... pride marsikdo, ki še nima niti znanja o tem, pa pride v trgovino pa vpraša. A jo? Dejansko se še dogaja. Jo? Pa tukaj imamo kar lepo, ful lepo črno črto ven. Pač nimava se kaj pogovarjati, ne morava se, zaradi tega, ker so še vedno stvari sporne. Tudi če rečem, že to, da sva šla midva v to, je bilo par vprašanj, kjer sem se pozanimal, da ne bi slučajno prišlo z navskrižjem čemerkoli, ampak dejansko govoriva o izobraževalni stvari. Točno danes, to, točno to. In isto je to, pač ne moreš priti in me vprašati, ker bom sam rekel, black market, nasvidenje, pač, ampak ljudje to dejansko še vedno več tudi povezujejo z samimi dodatki. In tudi, ko pridejo za te stvari, pa nekaj nedovoljenega. Ja, ne bo, ne boš videl. Ni vse, tako lepo kar je na prodajni policiji, je šlo čez en kup regulativ in po naših regulativah je to. Pa to je v resnici čist normalna hrana, samo v drugačni obliki. Ne? Treba še enkrat jasno vsem povedati, da to ni nič kaj tazga. Mleko v prahu smo papcali vsi, jo. Pa tam ni bilo mami nič sporno. Pa smo prišli pa do tega. Pa pač... Zadnjiče ena, Mingrede, se mi glih dobro spomnil, eno punca objavila na svojem Instagram profilu, da je v mleku za dojenčke noter whey. In je to gor objavila. Ne? Se pravi, pa ta ista, ne vem, neka mama pol pride z 13-letnim sinom v prodajalno, joj, ne vem, če bi moj sin pil whey, ne? A dejansko si mu 13 let nazaj dajala, ne? V dutko noter, no, v flaško noter, ne? Tudi mešance, whey, ne? Če govoriva pač o proteine. Tem, ko ženske nimajo dovolj mleka, so
narete na ta način. Sicer imajo malo več kolostruma in določenih stvari povišene za sam razvoj, tako. Ampak ja. To je to, ne? Beljakovina, ne? Proteini. To zdaj smo pa, ja, ker je pa kantica malo večja, wow, ja, no, okay. Te pakovanja so malo zgrešili po moje, ali ko malo scary vsem. Ja, mislim, da bom pa rekel, moraš pa opaziti stvar. Ja. Kaj pa bo, če boš to, na koncu? Ja. Boč, ja, no, ja, marketing. No. Tako. No, v glavnem, te steroidi se takole ne prodajajo glih v lekarni, ne, in v prodajanju, ampak je to črni trg, je to tako, se šverca in preprodaje in oh in sploh. Koliko je pa dejansko z... A to ljudje dobijo sploh ta pravo stvar, čisto stvar? Mislim, čisto laično sprašujem. Zdaj nekdo tam kar, nekdo to neki se s tem ukvarja, ne? Pač ilegalno se vsaj in. Kuklah, kakšne, mislim, a so to sploh čiste stvari ali je to, ne vem, kaj boš pa vedel, kar zaupaš, ali kaj boš pa kar... vedel, da je čista stvar, če je nelegalna. Ja. Zdaj pač... Tukaj, vem, lahko, najest, ja. Tukaj dejansko govoriva, igraš loterijo. Okay. Zdaj. Gamble. On je rekel, da je top shit. On je rekel, da je top shit, zatega, da ker on pač, ga pozna, pa... Pa da bo malo več zaslužil, ampak... No, vse to. Ja. Stvari še vedno, če bo rekla sam testosteron in te zadeve, v osnovi so stvari dost poceni. Mm-hmm. Prepoceni, verjetno. Absolutno preveč dostopno. Ja. Če bi verjetno ceno fajn nahaklal, bi vsaj 50 uporabnikov, mulcev, pač ne bi se spuščalo v to, pa tako. Bi se prišparal dosti držav. In že tam držav. Malo odbije stran. Ne? Ampak tukaj so lih na temu, mm-hmm. black marketu, pač regulira se preko konkurence in mm-hmm. čistoče so problem. Mm-hmm. Če veš, da boš, ne vem, rečeva, testosteronska terapija, ki jo boš dobil pri zdravniku, uh-huh. veš, kaj dobiš, je stvar farmaceutsko, je prečiščena, šla je čez teste. Nekje na drugi strani, ko ti nekdo prinese, pač žal, igraš loterijo. Kaj daješ vase in tukaj je meni tisto, vase daješ snov. Kaj daješ vase? Deja ti je res mogočni. Pa smo pa lih pri temu, da zmeče v sebe, ok, vsega mogočega, ker mu je bilo rečeno, da to je super, pa pa pride, pa mi za sladilo komplicira. To je zdaj ena tistih... Jo, aspartam je noter, čak imal, to pa res? Ne bi, no, to jaz pa skrbim veš, za svoje zdravje. Aha, torej, ker ne vidiš, ne vem, ja, in to so res tiste bizarne, ko si rečem, vse ti je zato, kaj direkt vase, ko ti telo zabsorbira, kaj pa pač neke malenkosti so pa večje komplikacije. Žal pač, ja. Čistoče so problem in ja, igraš loterijo. Vedno gamble. Boš s črnim trgom igral loterijo. No, jo, gamble, čisti gamble. Torej, gre za substance, ki lahko predstavljajo precej veliko zdravstveno tveganje za posameznika. Deva se malo tega dotakniti, koliko so dejansko lahko nevarni, kakšne so vse te stranske učinki lahko in tako naprej. Kaj vse se lahko zgodi, kaj vse gre lahko narobe? Če govoriva pač o osnovnih teh androgenih efektih, ki pridejo, so pač akne, masna koža, LDL, holesterol, ki ti ga dejansko navije in to je ena tistih stvari, ki je ljudje najmanj v bistvu vejo in upoštevajo. Te zunanje stvari, kot so ja, pač akne, plešavost, pa tistih, ki so genetsko pogojeni, na koncu niti ni tak problem, če se stvar prekine in je reversible efekt, to pomeni, boš pršel nazaj na tisto, ko se bo telo spet vzpostavilo svoj sistem. Ko govoriva pa dejansko o problematika, ko ruši holesterol, ki ga ljudje res podcenjujejo. Je že pri strankah vedno. Ne mi splošnega holesterola govori. Dej mi HDL, LDL, da sploh vidimo, kaj je. Ker tako. Cela proizvodnja tvojega naravnega testosterona in vse skupaj, kar se dogaja, je odvisno od te ene male stvari. Da ne govorijo pol, ja, jetra kot sama bojo verjetno bolj obremenjena, logično, morajo čisto določeno svinarijo popucati. Tako. So le naš filter, je narobe spet ljudje jemljajo. Jetra so super filter, sam ne ga pa preveč zabasati. Pač če ga preobremenjuješ, bo pač lahko. Kar je, so tudi super, ker se sama regenerirajo, tako. Neverjetno, ampak moraš jim pa dati čas za počitek, ker tako. Če boš non-stop. Plus tega, da govorijo pa posledično LDL in vse skupaj bolj gosta kri oziroma strdki, ki pa lahko
posledično spet privede do infarkta. In tukaj govoriva, ja, v povezavi stvari, ki so od popolnoma milih do problematičnih. Spet sva tam. Zdaj, če me kdo posluša, pa reče, haha, je že 10-15 let sem, pa meni nič ni. Pa nič kaj ni, ta je. Govori? Mm-hmm. Cool, super. Hvala Bogu, imaš genetiko, ki te rešuje in skrbi za te tvoj mehanizem. Imaš pa nekoga, ko bo po pol leta totalno out in bo imel vse možne težave, ki se bojo nakopičile in se bo težko izvlekel iz njih. Pa da ne govoriva o tem, da uničenje lastnega testosterona ti bo po 30. 35. mislim, da zelo, zelo pomembna stvar. Če ciljaš na družino, ali pa če ciljaš na to, da boš pridno zadovoljil svojo drago, bo težava. Takrat si boš pa rekel, zakaj sem? Zakaj? Spet smo pri temu, da te mora nekaj izučiti prednje, pa, ja. Kar je pa žal. Pač. In ja. Tukaj je glavna stvar, ki jo apeliram, pač, treba je vedeti, v kakšnem stanju si sam. Če ima že spet nekdo z ledvicami od otroštva težave, če je srčna zaklopka slabša, če je malo povečano srce, ali že v osnovi genetsko slab kolesterol, kar ga pač večina ljudi niti ne ve, ne? Ne ve. Dok ne prideš do referenčne ambulante pri 40. Ker tudi referenčna rečejo, ambulanta, ne? V osnovi, če rečeva splošna krvna slika, je holesterol. Skupna celokupni številka. Ja, tako, ja. Jaz vedno rečem, I don't care za tega, točno zaradi to. Tega, ker je razmerje važno na koncu. Tako. Nekdo lahko ima genetsko povišenega. Pa spet se tam, vemo, da so norme znižali. Ja. Vemo, zakaj so jih znižali. Ampak point, ko mi pride nekdo pa reče, oj, znam kolesterol povišen. Ja, koliko imaš HDL, LDL? Ja, ne vem, meni sem rekla povišen. Sem rekla, točno to. Ti točno si lahko zdrav ko riba na koncu. Točno to. In to so predpogoji, kot prvo, dej to, če nimaš tega predpogoja, si pač spet sva tam. Gamblaš. Gamble. Jaz si recimo steroide tako laično predstavljam, da verjetno, ko jih vzameš, vse v telesu potencirajo, krat 10. Zdaj pa, če imaš dobre stvari v telesu, mislim, dobre stvari, da se zgodijo, krat 10. In hkrati vse, kar je slabega v telesu, pa ne veš, se ravno tako potencira krat 10. Zdaj pa, to je to. Ne? Zdaj pa Gamble. Greva za markerji, ki jih imaš, po DNK-ju. Tako rečejo, lahko se greva tudi v kajenje, lahko greva v ostale stvari. Če imaš marker v zadi, ga boš verjetno s kajenjem in s temi stvarmi spotenciral, da se bo pojavil. Tako. Par let prej, odvisno tako, kdaj, tako. Kako bo se pa. Tako. Če ga nimaš, spet so tam. A pa veš, da ga imaš ali ga se nimaš. To. V redu, ja, lahko greš si narediti raziskavo, ko stane par jurjev, si celoten vse pregledaš, kar je, pa boš mogoče res malo bolj miren. Sam verjetno takrat si že nekdo, ki ve, zakaj se bo nekaj spustil. Oziroma ima v ozadju nekoga, ki bo tudi skrbel za te stvari. Ne pa, da si ti slepa miška, ko je pač proba pa vidi, kaj bo. Tako, tako. In ja, spotencira, zagotovo. Tudi, če govoriva o plodnosti in vseh stvareh, to je težava že od začetka najnega pogovora, pri 20 letih neplodni. Tega je vedno več. Holy shit. To je dejansko problem, ko je že ena tretjina moških postala neplodnih. Pa to ni izmišljen podatek, to je dejansko problem. Ja, ja. In če že imaš to, niso dobeni steroidi bili na koncu krivi, da je to to. Če imaš ti supermenčke, ki letijo, verjetno se ne bojo ustavili niti potem. Poznam primerov, pa tudi, če bi sam pogledal oziroma vidiš naokol, da imajo nekateri otroke brez težav. Brez in to ni, vedno je spravim. Tvoja genetska predispozicija in DNK tako. Je... Ja. Ko nehaš, pa recimo se odločiš, pa nehaš imati steroide, koliko dolg še ostanejo ti učinki, te spojine, vsi te efekti v telesu, koliko dolg? Verjetno tudi odvisno, koliko dolg si je imal, ne? Verjetno. Ali okay, ja, pač pogojeno je tudi s tem. Logična stvar se v bistvu, bo rekla, na nek način nalaga. Če razloživa to na način, da ljudje razumejo. Imamo receptorje. Receptori so take mini posodice, ki pač signalizirajo naprej, kaj pa kako. Ko se ta receptor napolne, zdaj pa ti lahko imaš, karikiram, 5-litrsko posodo, jaz imam 15-litrsko posodo. Ko bo pri tebi prišlo čez, bova prišla do začetka zdravstvenih težav. Tako. In to je tisto genetska predispozicija, pa nekomu nikoli ne bo over the reach, ker pač ima dovolj
zavarovanja svojega telesa v ozadju. Pač, kar bo zatem potegnalo, je tudi odvisno, kaj si ima od substance, ki ostaje v telesu. Tukaj govorijo tudi o stvarih, ki hitreje delujejo, počasneje delujejo, da se iz sistema izključijo. Ampak, ko enkrat uničiš oziroma pride do teh efektov, je lahko stvar hudo problematična. Zdaj, spet v kateri smeri, ja, ko končaš, pet narediti krvno sliko, poglej, kaj se dogaja in iz tistega ven se usmeri. Ko pridejo ljudje pa rečejo, joj, se mi zdi, da imam zdaj ful povišen estrogen, veš, pač, če rečeva glavna težava ginekomastija in te stvari, imam povečeno. Bom vzel to pa to pa to. Kaj imaš povečeno? A je to estrogen, a je to prolaktin? Kje imava sploh težavo? In ti jemliš substanco, ki je zdravstveno za ženske na koncu, zato da se, bova rekla, je zdravilo proti raku in tako naprej, naslepo. Naslepo, ja. Papcaš, na koncu se nič ne zboljša, zato ker je bila težava popolnoma druge. Kaj si ti v tem času ustvaril spet, ker si hotel zregenerirati? No problem. Tako. In ja, so lahko težave, če se ljudje lotevajo tega spet, se me nič ni, ali pa reče po treh mesecih. On je rekel, da nekar to vzamem. Ja, ali pa ta varianta. Spet so pa pri temu, da bi zdravnik določal, koliko je česa, kaj približno, na tvojo kilažo, koliko si je imal pred tem. Mi da imamo 100 predpostavk in če nekdo dela stvari spet naslepo, spet so tam, na koncu boš naredil več škode, ali pa take posledice. Oba poznava primere zagotovo, ko reče, pač, ej, ne dvigne se mi. Kaj naj ti rečem? Kaj si počel? Si priznal? A si delal kar nekaj po svoje? Ja, je huda težava, ker če rečem iz moškega psihološkega vidika, je to verjetno po moje najhujša stvar, kar se lahko zgodi na koncu. In to bi pa vse naredil, da ne bi. Ja, ampak na koncu je to zraven postane še psihološki problem, kar pa spet pri anksioznosti, depresiji, ki so najbolj pogoste stvari, ki se zgodijo polozadnje. Regeneracija po teh stvarih je lahko zelo dolgotrajna, spet predpostavk malo ogromno. Malo morja. Ja. Kaj se pa za samo mišično maso zgodi, če recimo kar prenehaš? Če rečeva, klasičen uporabnik je tak, 3 mesece bum, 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 morje, žur, odreže, alkohol, junk. Neč več ne skrbim za hrano. Tako. Recept za katastrofo. Pa ni šanse, da boš iz tega vidika, bom pa še rekel, še tisti 1% ne bo prišel dober ven. Zaradi tega, ker narediš vse kontra. Ti si vnašal umetni testosteron, s tem si podrl svojo produkcijo testosterona. Tako. Umaknil si ga iz nič, ti pa pričakuješ, da se bo tvoj sistem in jajčka zbudila v šusu, če si jim prej rekel, da naj ne proizvajajo, zato je, ker si ti tako količino vnesel. In pač, ja, ne bo šlo. Ne bo šlo, ne. V nobenem primeru in kaj ne rečem pač. Ok, groza. Ja. Ok. Koliko je pa z pri nas se toke... A ja, pardon. Ok. Nisem ti odgovoril v bistvu na upad mišične mase. Ja. To mi je šlo iz glave. Ne, jaz sem si zdaj kar predstavljal mes, veš, ono, itak vse. Ampak ja, rečeva, low testosteron, estrogen se bo dvignal, pa si deva to predstavljati. V osnovi ženske imajo to obratno. Estrogena je velik, testosterona je mečken, zelo mal, skor neč. To se naredi pa pre točno takemu uporabniku. Estrogen bo zrastil, testota pač ne bo, še nekaj časa. Kaj dobiš ven? Smera v babo. Pa je fulgrt izraz. Ampak mislim, da večina se jih je zagotovo trznalo ali pa reklo, ja, res, začne. Jaz pa rečem tak, jokaš ob filmih. Te vsaka stvar začne čustveno dejansko prizadeti. Si tako ženska v meni pred menstruo in tak naprej. Ja, pač to je realno stanje. Okay. In zanimivo. S tem bo prišlo do tega, da boš verjetno večino mišične mase zgubil. Ker nisi poskrbel za nič. In tudi pri prehrani pol nič in alkohol. Itak pa veva, da alkohol ti pa še dodatno sesuje to je pa ekstra, produkcijo. Ja, in si to. Pač nikakršen.
Medtem ko nekdo, ki bo dejansko sistematično spet to delal, tudi zdravstveno, to ni spet dobena skrivnost, postopoma spuščajo, počasi, zato da dejansko mehanizem telesa v ozadju preklopi na to, da, da se zbudi začne nazaj, zbujati, ob tem pa ne občutiš totalnega padca in kakorkoli. In s tem tudi preprečiš, da se bo estrogen dvignal v ne vem kakve višave. Če boš skrbel za prehrano, če boš treniral še naprej, in jaz rečem, v tem obdobju ne človek poje kak junk več, pa tukaj bo zdaj kdo zavil z očmi, ampak junk food kot tak bo vplival na pozitiven feedback, ampak ne govorijo spet vsak dan, pa skozi. Ja, ja, malo prej ja. sem rekel, se vržajo na junk food, ne bom jaz zdaj neumno izpadel, ampak vsak je tolik za to, da ti dvigne, za to, da, se, da te nafila in ti bo pomagal pri temu, da boš obdržal, je pa res, da je treba hrano biti še bolj 100% v tistem času. Z dovolj beljakovinami, z dovolj hrane boš ti preprečil. In ta, ta grd izraz bullshit, da se vse povesi, vela iz tistega prvega primera, ki sem ga rekel. V tem primeru tisti, ki vejo, bo držali večino mišične mase. Kar bo zgubo je trdota, kar bo zgubo je pač tist, bom rekel, mega trd feeling, ki ga lahko obdrži pač čez dan, da ni samo na treningu, ko, ko biceps napumpaš, pa pač 10 minut se pogledaš, pa si spet pač, kjer si. In to je edina razlika. In to so pravi napredki, pol tudi, če rečeva. Ko znaš poskrbeti, da boš ohranil performance, mišično maso, je pa treba tudi trening prilagoditi. Ne pričakuj, da boš treniral enako, kot si, kot tako, si jemal. Točno to. Zmanjši, pojdi na tisto. Dorian Yates je imel zelo dobro filozofijo. Štirkrat max, potreniri tako, da nimaš več rezerve. Ostale dni počivaš. Pa ne rečem, se je tudi on verjetno mnogo stvari prikril, pa je, ampak je en tistih, ko lahko rečemo, je pošteno govoril o stvarih, je povedal kako in kaj. In ja, ta sistem, da preklopiš malo bolj na moč tudi, da dejansko mišico prisiliš, da ohranja, bom rekel, in moč, da preprečiš, da se bo popustil, da bo telo v bistvu samo začelo spuščati mišično maso, zagotovo se da obdržati in bom rekel, lahko performance pade izključno za 10-15%. Super. Vse je odvisno, koliko pameti bo nekdo uporabil, oziroma se je pozanimal, zakaj se gre. Vedno sva, skozi se bova vračala na eno in isto stvar. Kaj je veš, nardeča kako... nit tega lepogovora, ja. Se strinjam. Bi pa mogoče, malo sma že z časom, mogoče omejeno, oziroma se bližava koncu, mogoče še vprašal za tele, vsake tok tudi sam dobim kakšno vprašanje, ker za steroide čist direkt vsak takole ne vpraša na glas. Za sarme me pa sprašujejo, SARM, ne? Kaj je to, za koga je to, ali čemu je namenjeno, ali zakaj, zakaj gre sploh tle? To je še vedno taka siva, siva tema. Kot prvo, sarmsi so, da ljudje še vedno vprašajo po njih, je ful zanimivo, ker še vedno so, so ilegalni. Ok. Ne, to, ampak ja, mislijo, ne, da to je pa, ni, to je pa ni, zdaj ne piše boljš, steroid. Ne? Ja, ja, pač. Govoriva o selektivno androgenih receptorjih, ki grejo točno v to, kar mi hočemo. Mimika testosterona. Okay. Ne bo za sabo potegnalo toliko stranskih efektov v smislu, kar sva govorila, akne, ginekomastija, nnn, ker se usmeri v bistvu na mišično in skeletno tkivo kot tako, ker je selektivno. Pač še vedno zbije testosteron, še vedno za sabo potegne večino istih efektov, kot bi jih sam sintetični, kot steroidi in niti raziskav še ni na to temo. Ja, to sem... Long term raziskav ni nikjer. Ja. In to je, to je in če bova rekla, ne, na ta način niti zdravstvo jih ni odobrilo, steroidi vsaj zdravstvo odobrilo. Okay. Veš, iz česa izhaja, veš, da boš verjetno dobil nekaj podobnega temu. Tukaj govoriva, zakaj so številke, ki jih vsak verjetno pozna od MKL 677, bla, bla. Zato, ker sploh ni imena, ker se dobeni trudi temu dati imena, zato je, ker stvar ni potrjena. In ti dobiš, ja, je spet bulking, je spet oziroma za pridobivanje mišične mase, za rezanje in tak naprej, ampak stvar je še bolj nepreverjena oziroma še bolj siva, prinaša pa popolnoma enake stranske efekte skoraj na koncu, kar se posledic tiče. Med samim jemanjem mogoče ne toliko in eni pač pravijo, ja,
To je prva stopnja na poti do steroidov na koncu. Mm-hmm, ne? Mm-hmm. Stvar ni pa neš bolj nedolžna. Okay. Oziroma, ja, pač za moje pojme in za tiste, s katerimi tudi sem se pogovarjal širše, ne sam pač ta naša zaprta varianta, mm-hmm. bo vsak, ki je veliko bolj izkušen, dal prednost prvi stvari, ker je še vedno bolj preverjena in jo je lažje kontrolirati. Mm-hmm. In tukaj pa res lahko rečeva, da niti ne veš, kaj boš dobil. Točno to. Pač dejansko, nekdo ti zapakira, nikjer ni v zadju enega laboratorija kot takega. Neke idejne zasnove samo obstaja, nekdo to malo skupaj nekaj meša, očitno še dosti slabša zadeva. Kukor. Kolikor eni pozitivno, bom res rekel, stay away, pač ne veš niti, zakaj se gre in sploh se še ni ugotovilo, zakaj se gre dobro pri tej stvari. Je pa pač ja, za vrhunske športnike pa v končni fazi teže detectable na samih doping kontrolah in je mogoče zato je stvar bolj popularna pri komu, pa ker je pač samo to, a ne? Igra, pač, mačke in miši malo, oziroma ne, pa so tabletke in tabletke najde. So veliko manj sporne večini ljudi, kot pa pač sama, bom rekel, intramuskularna zadeva in tak naprej, ampak ej, na koncu kar gre čez usta, gre še čez jetra in spet nič takega, oziroma kar bi bilo boljše, bolj varna izbira, ne, pač ni. Pa uno, ne, ti nalepko zgubiš, ne? Pa, ne, največja fora, na koncu se še vedno imajo, itak pa te definicije netijo so zelo široke v svetu in si vsak po svoje predstavlja, kaj še spada pod enkrat to. Enkrat sem videl nekje napisa, mislim, da tudi v našem džimu neki so se šli, ne, hece, zajebanci, pa niti še nisem točno vedel, za kva se gre, kva to neti, ono, čemu je to, jaz sem čist, kar se tega tiče, res čist out. No se le, boljši. Tomaš, super, hvala ti za danes, mogoče čist za konec, za zadnjo misel, na splošno, če bi rekel, za vse, ki pomislijo na kakršnokoli takole zadevo, kaj bi jim ti svetoval oziroma kakšno je tvoje končno sporočilo za vse takele? Težko ga je dati, da ne izpade mogoče sporno ali pa da ne izpade spet tisto, še en tisti, ko reči stay away from everything. Yeah. Mislim pa, da sva že čez celotno temo oziroma vdajo povedala eno stvar. Večina jih ne rabi, jih ne bo rabila nikoli, če bi imeli dovolj delovne etike oziroma nekega znanja, kako urediti pri prehrani in samem treningu. In bi verjetno dosegla isti rezultat, če ne še boljši, kot to, ko se lotevajo stvari na pol, plus tega bi verjetno veliko bolj zdravi ostali. In to je to. Be smart, pač vse stokrat se sliši, uporabi možgane, raziskuj, pa mogoče pač malo več kontrolirati, kaj se dogaja v notranjosti vašega, tvojega, mojega poslušati telesa. Poslušati svoje telo, ja. Ker sam poslušanje še vedno je relativno, ampak pet zdravniku, daj si tisto krim narediti, poglej malo hormone, nič te ne stane, pa ti boš miren. Je pa ljudem to zelo težko, ker se težko sprijaznamo, da je lahko narobe. Ja. Ampak ja, be smart. Tomaš, hvala ti za obisk. Se upam, kmalo spet kaj vidimo, pa kakšno debato v kakšni drugi smeri še razvijamo. Tako da hvala ti. Ni problema, hvala tebi. Ajde, živo. Dio.